Prva novica je novica samo za tiste, ki so zadnje 4 dni prespali. No, ker je za nami Martinov vikend, je takih najbrž kar nekaj, sploh na Štajerskem. Dajmo pogledati torej izplen še ene letošnje volilne nedelje. Ja, zdaj pa že preštetih, kolikor vem, več kot 85% glasov, zdaj pa res z gotovostjo lahko rečem, da je Slovenija dobila prvo predsednico v zgodovini. Po 30 letih in 4 gospodih nas bo po novem vodila ženska. Zdaj, mnogim Slovencem to ne bo nič novega, ki jih doma že itak komentira ženska. Ja, pa nekoliko zmedlo naša komentatorja, ko sta se skušala domisliti pozitivnih lastnosti novoizvoljene predsednice. Iščem te pozitivne lastnosti. Zdaj, prvo, kar je, bo verjetno glasna. Tako da, v vsakem primeru, zdaj, ko smo kratki, lahko rečem, da bo glasna. Ok, pozitivna lastnost, glasna. Nisem jih prepričan, da si kdo zares želi, da bi bila ženska preveč glasna, pa naj si bo učiteljica, naj si bo žena ali pa predsednica. Lahko bi jo, kaj svem, pohvalila, da je motoristka ali pa vsaj malo komentirala čevle ali pa dekolte, ne vem. No, morda bo Nataša Pirc-Musar res glasna, bo pa imela na tem področju resno konkurenco v predsednici državnega zbora. Moram reči, Nataša, zelo sem počaščena, da upam, da ne prehitevam, pa verjamem, da ne, da stojim ob prvi predsednici Republike Slovenije. Velika čast je to za me, Nataša. Pa prosim, da rdečih čevljih je danes prišla, samo za me, Urška Široka. Jaz sem prepričana, da ženske znamo drugače razmišljati, da znamo marsikaj narediti. Ja. Ženske znajo marsikaj narediti, sploh če so v rdečih čevljih. Še dobro, da slovenska predsednica ne bo imela rdečega gumba, ki pa bi pa postali lahko res glasno. A se sploh zavedate, imamo zdaj na 2 od 3 najvišjih funkcij v državi ženski. Se zavedate tega? Če gledamo po spolu, seveda. Če gledamo po frizurah, so na 3 najvišjih funkcijah v državi ženska, poba, in stara ženska, ki je preveč škrta, da bi dala za trajno. Kakorkoli v volilnem štabu novoizvoljene predsednice je bilo vzdušje razposajeno, najbrž ne toliko po zaslugi nekdanjega predsednika Kučana, ki je sicer, kot vidite, tudi prišel na svoj račun, ampak zaradi impresivnih zalog pijače. V ruski dači se je delilo vse, od objemov in poljubov pa do prav posebnih predsedniških steklenic. Ni pa se samo nazdravljalo in pilo, tudi kaj dobrega se je pojedlo. Glej, upamo lahko, da bo tako veselo tudi v predsedniški palači, ko se tja vseli gospa Pirc-Musar. Pri njenem protikandidatu Anžetu Logarju pa prave zabave nismo uspeli posneti. Tokrat novinarjev niso pustili pred vrati, kot v prvem krogu, ampak v spodnem nadstropju. Po stopnicah se nismo smeli povzpeti. Kaj se je dogajalo zgoraj, tako ne vemo, a kot kaže, se je dobro jedlo in pilo. Vzdušje v štabu je seveda odlično, na trdnih pa smo, ker nam je mar, kako se bo Slovenija v prihodnosti razvijala. Zgoraj je dobro vzdušje. Poka. Verjeti moramo torej na besedo, da so imeli tudi oni hud žur. O njem se sicer širijo različne govorice, recimo, da je bil tam tudi Janez Janša, čeprav ga nihče ni videl vstopiti ali pa izstopiti. Kaj pa vem, res, da se bliža Božič, ampak verjetno je še prezgodaj, da bi kdo prihajal in odhajal skozi dimnik. Vsekakor je imela v nedeljo razlog za veselje poslanka Eva Irgl, saj se bo v parlament vrnil njen dobri prijatelj Anže. Se torej veselite, da bo potem gospod Logar zopet z vami sedel v poslanskih klopeh? No, jaz sicer nimam nič proti temu, da bo sedel z vami v poslanskih klopeh. Ne nazadnje sediva skupaj v prvi klopi. Ja, vsekakor bo lepo, ko boste spet skupaj v prvi klopi. Ampak se bojim, da je dolga in naporna volilna kampanja pustila posledice in je Anže Logar spoznal vmes novo prijateljico. Se je morda rodilo prijateljstvo v teh 4-5 mesecih kampanje? Lahko rečem, da sva postala prijatelja. Prej se nisva nikoli srečevala, prvič sva se srečala v tej kampanji. Meni je bilo z gospodom Logarjem prijetno, upam, da tudi njemu. Z
mano. Ja, vse lepo. Hvala. Zdaj pa mislim, da Slovenci pričakujejo njegovo nove predsednike. Pa še prej, no. Ja, to se pač dogaja pri teh večmesečnih turnejah, na katerih srečuješ vedno iste ljudi. Na terenu, v televizijskih studiji, se veste, kako to gre. Po soočenju bi šla skupaj na pivo, da ali ne? Z veseljem, da. Brez težav. Reš na pir po vdaji, tako se začne. Pa seveda ni samo eno pivo, ne? Po jutrišnjem se zbudiš na neznanem kauču, v neznani dači. Ali pa z znano žensko v neznani postli. V vsakem primeru se zelo hitro znajdeš na zelo tankem ledu. Na zelo... Vidim, da prepoznate to situacijo. Na zelo tankem ledu pa se je dan pred volitvami znašel Robert Golob. Predsednik vlade je na kongresu svoje stranke skoraj prekršil volilni molk. Vseeno je, koga ste volili v prvem krogu. In mi ni treba govoriti, kaj si mislim o drugem krogu, ker ne smem govoriti, ampak gledajte me v oči in se veste. Navihani Robert je vsekakor kršil molk, ampak ali je kršil tudi volilni molk? Ker vemo, da je to vprašanje, ki nas vse najbolj zanima, smo najeli izkušenega forenzičnega preiskovalca. Ta je fotografijo Golobovih oči tolikrat povečal, da je ugotovil, kaj je v njih. Vidite, volite mene. Ker gospod Golob minulo nedeljo ni kandidiral volilnega molka, seveda ni kršil. Je pa pred nami še nekaj volilnih nedel in morda se še pojavi na kakšni glasovnici. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.